Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o zobozdravnikih, o zobozdravstvu. Oh! Ste se že kar, ne, vas je spreletel srh. A, veste, stvari gredo naprej. Danes ne bomo govorili o navadnem zobozdravstvu in takem pristopu, kot ste ga doživljali še leta nazaj. Govorili bomo o biološkem pristopu. Kašen je, kaj to pomeni in kaj so si vse nagruntali za to, da imamo lepe zobe in zdravo telo. V moji družbi iz ordinacije ustna medicina v Ljubljani, Novem mestu, sta ti dve ordinaciji, dr. Sebastian Perko, dr. Dentalne medicine in Simon Bele, dr. Dentalne medicine, prav tako lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Torej, kadar govorimo o biološkem zobozdravstvu, kaj to pomeni, da je predpražnik biološki, ki pridemo k vam, ali kako? Tudi predpražnik je biološki, ne, ampak kot že samo ime ste povedali, pač bio, ne, gledamo, da pač delamo v smeri uporabe naravnih pristopov kot samih postopkov v zobozdravstvu, predvsem pa tudi naravnih biokompatibilnih materialov. Ne. To pomeni, naravni biokompatibilni materiali, to pomeni, da jih naše telo sprejme, da ne odreagiramo na njih. Točno to. Predvsem bom rekel, da znižamo možnost zavrnitve res na minimum, ne? Ker nobena stvar seveda ni zasigurno za telo neoporečna, vendar z vsemi temi postopki in materiali, ki sodobno zobozdravstvo danes jih ponuja, smo se približali dejansko k temu najbolj naravnemu pristopu v zobozdravstvu. Vemo, da zobozdravstvo v zgodovini, če govorimo o amalgamskih plombah, je naredilo precej težav ljudem v smislu toksinov in vsega ostalega. Absolutno, to se pokazuje šele zdaj, ne, po toliko letih, ko dejansko potekajo tudi raziskave na teh področjih in tudi po izkušnja, ne, lahko rečemo, da pač vidimo na naših pacijentih, ki ste pač že omenila amalgam, da je veliko takšnih primerov, ko se določene težave zmanjšajo ali celo popolnoma izginjajo, ko recimo odstranimo nek tak material, ki predstavlja za telo neko rizičnost, za določene zaplete, bolezni in tako dalje. Doktor Perko, vse več ljudi živi v smeri zdravja, v smeru nekega naravnega ritma, želijo postati bolj zdravi, se boljše počutiti in vse ostalo. Veliko krat zobe, ne, nekako mogoče pozabimo na njih oziroma jim ne dajemo take pomembnosti, kakršno pa pravzaprav vsi zaslužijo od zob in naše čeljusti. Veliko je odvisno od tega, ne? Kako je to povezano z ostalim telesom, s počutjem vsakdanjem življenju in podobno? Ja, tlele, hvala Bogu, živimo v 21. stoletju, a ne, ko beseda zdravnik v zobozdravnik dobiva svoj pravi pomen, namreč zobozdravnik imamo končano medicinsko fakulteto, a ne. To je 6 let resnega študija o človeškem telesu in velikokrat pacientom v ordinaciji nakažem, da ko gremo spat, ust ne postavimo na nočno omarico, pač pa ostanejo v telesu in bi rekel, diagnostika po bioloških sistemih, a ne, ki praktično klasičnemu rentgenu, pregledu, CT-ju dodajo še krvne preiskave, ki jih trenutno uvajamo, torej zaenkrat moramo krvne vzorce pošiljati v Berlin, dotičen laboratorij za dentalne raziskave. Mi praktično pozicioniramo vpliv ust na telo že preko tega, da vam pač oduzamemo vzorec krvi, DHL ga odpelje v Berlin in čez en teden vidimo, ali obstajajo vnetni mediatorji, ki so dost specifični za usta. Niso 100% specifični, vendar iz celotne diagnostične zgodbe vam že kar dobro napovemo, ali vaši mrtvi zobje, parodontalna bolezen, lahko tudi amalgam ali druge zlitine v ustih, dejansko imajo pomembno vlogo pri nastanku nekega sistemskega obolenja. Doktor Perko,
medicina vendarle še vedno gleda precej ločeno na organe, na sisteme, se pravi jetra posebej, pljuča posebej, ne, zobje posebej, možgani posebej in tako naprej. Ampak stara znanja, recimo tradicionalna kitajska medicina, ajurveda, pa vendarle gleda na človeško telo kot na vrt. Ali to pomeni, glede na to, da imate biološko medicino, ordinacija, torej v Ljubljani, Novem mestu smo rekli, ali to pomeni, da upoštevate ta širši pogled, bolj celovit pogled, kjer v zakup jemljate tudi ostale organe, ostale sisteme, gledate na človeka kot na celostno bitje? Ja, natanko to. Torej, če že govorimo, šolska medicina je pač orientirana na specializirana tkiva. Tukaj mi dodajamo biološko medicino po dr. Tomas Rau, kjer se gleda tudi okolje, milje, v katerem te organi so, a ne, tudi zobje, tudi dlesni, tudi granulomi, a ne, tudi zlitine, ki so tako pogosto v ustih. To je v okolju in vpliva na telesno okolje. A ne. In praktično mi z nekim primernim tretmajem ust, pristopom, to okolje razbremenimo tega vpliva. Praktično je treba razmišljati o telesnem okolju. A ne? Preveč smo v medicini usmerjeni v tkiva, a ne? Uh-huh. Ne toliko v telo, uh-huh, kot celota. Sam pristop je torej različen pri različnih ljudeh. Sama se spomnim, ko sem prvič prišla v ordinacijo ustne medicine, sem bila najprej napotena higieničarki, ker sva nekaj tednov dobro spostavili vse te zadeve, da ne bi kadarkoli prišlo do parodontoze, ko sem mogla enkrat, da ste mi odstranili zob, ste mi vzeli kri. Skratka, gre to individualno po meri vsakega posameznika? Vsekakor. Dva človeka na tem planetu nista enaka. Ne? Vsak ima drugačno sliko stanja dlesni, vsak ima drugačno sliko stanja zobovja, skrite granulome, ki jih se jih morda tudi sam ne zaveda. Tako da absolutno je pristop individualen. Z vsemi preiskavami, ki jih je že Sebastian prej omenil, na ta način to individualnost resnično lahko zelo izpostavimo na površje. Ne? In potem je to bistveno lažje tudi priti do najbolj optimalnega načrta zdravljenja posameznika, če imaš ti vse podatke. Ne samo podatek v tem zobu je luknja, pač podatke o celotni sliki in na ta način resnično lahko potem tudi pridemo do končnega rezultata, ki na dolgi rok pije vodo. Ne? Pa se včasih ste imeli ortopan, pa je bilo v redu. Bil je kaj? Tist, ki je bil eno leto star, je bil še veljavn in to je bilo to. Ja, ortopan je danes še vedno pač del diagnostike, ki je potreben, ampak vsekakor za celostni pregled in celostno sliko absolutno premalo. Ne? Danes so 3D posnetki, danes so natančna diagnostika stanja obzobnih tkiv, fotoanaliza, obraza, nasmeha, estetike, predvsem funkcija griza, tudi zelo pomemben aspekt ustne votline, tako da te stvari niso tako preproste, kot so bile včasih. Tisoč in ena zadeva in zdaj ta tisoč in ena zadeva, ta biološki pristop, drugačno razmišljanje, drugačen koncept, kaj dejansko to prinese človeku? Kaj je zdaj tukaj dodana vrednost? Zakaj frišen ortopan? Zakaj krne preiskave? Kaj bomo zdaj boljše, zakaj bomo na boljšem zdaj pacienti, kakor včasih, ko si prišel, si odprl, pač ti ga bomo ven vrgala, ne? Ja. Torej, ob tem vprašanju mogoče najbolj umestno, da opišem en zadnji primer, ki smo ga s tem biološkim zobozdravstvom rešili. To je nova zaposlena, ki se nam je pridružila v ekipu. V ekipi članek je tudi v našem novičniku od ust do ust opisan bolj detaljno. Prišla je z diagnozo fibromialgije, pač neke nepojasnjene bolečine. Se pogovarjava, a ne, in tako naprej, narediva pač diagnostiko, CBCT, narediva ta ran test, torej krvno preiskavo, vse nakazuje, da nekaj v ustih se dogaja. Na CT-ju se niti jasno ne vidi, kaj to je, a ne? Ampak glede na celo sliko, sem da povem, že 2 let
tenisa ni mogla igrati, ker je komolec zbolel in tako naprej. In pač posledica je bila, celo sem šel še meridijane pogledati, če so povezani s tema. Ne. Nismo strokovnjaki za meridijane, da se razumemo, vendar akupunktura je priznana metoda, torej mi jih tudi upoštevamo, pač koliko nam znanje dovoljuje. V glavnem, cela zgodba se je, neka diagnostika se je zložila v tem, da bi dva mrtva zoba, ki jih je imela lahko, vplivala na to. Pripravimo poseg, zavedajoč se, kaj delamo, torej brez izrazitih sicer znakov na CT-ju, operiramo, zob odstranimo s kirurškim pristopom, torej ekstrakcija se začne s skalpelom, ne se kleščami, že kar na hodniku pa na hitrcu, ampak je to pač premišljen dogodek, a ne načrtovan dogodek. In praktično, ko smo prišli do tistega bistva, ki je ta vnetni marker dvigoval v krvi, je tudi kljub dobri anesteziji še vedno malenko ščutila. Pacientka, nič zdaj hudega, ne, čist komod smo šli, ker anestezija enostavno v vnetišču prime slabš. In čez dva dni pride in tako naredi, a ti misli, se tikamo v službi, a ti misliš, da mene zdaj komod že kar po dveh dnih mam boli. Sem rekel, lej, ne vem, ne. Vem pa, kaj sva delala. In ona je šla že na tenis. Bova seveda zdaj še neke druge terapije po jurvedi speljali in tako naprej, da okrepimo sklep nazaj. Je le bil toliko let v vnetju, ne, ampak to je kaj bistvo. Kaj pa, če so krivi zobje, ne? Tako. Je zmeraj tisto. Veliko krat slišimo pa glava, pa kar nekaj kosti, pa to in evo na koncu prideš do zob. Tudi ljudje, zvonenje v ušesih, veliko je takih stvari, ki pripeljajo nazaj do zob. Omenili ste, ko se odstrani nek zob. V vaši ordinaciji se to začne z odzemom krvi. Jaz osebno sem se malo ustrašila, ko se je to zgodil in najprej sem zobozdravnika vprašala, se tudi tikava, ker se zelo fajn mava odnos. Čuj, ti si zobozdravnik, kolikrat pa ti že ljudem vzel kri? Pa je rekel, danes ene trikrat. Torej, zobozdravniki zdaj ponoven tudi kri jemljete. Jemljamo tudi kri, ja, ker odstranitev zoba je res en tak travmatski poseg, ki jaz opažam, da se ljudje najbolj pridejo z nekim nelagodnim v ordinacijo. Ne. In tudi največje olajšanje čutijo, ko ga je konec. Ne? Sploh če je zob bil odstranjen zelo hitro. Ne? Ampak ali je hitrost tista, ki je merilo za pravilno odstranitev zoba? Ne? Vsekakor to ni. Ne? To, kot je Sebastian rekel, to je kirurški poseg, na katerega se je treba res ustrezno in zelo natančno pripraviti. Eden od teh bioloških pristopov k ekstrakciji zoba ste pa vi omenila, se pravi, zakaj vzamemo kri. Ne? V naši krvi so rastni faktorji in iz krvi, ki ga vzamemo, se pravi, pred posegom, v postopku, ki traja približno 15 minut, v centrifugi iz te krvi se rastni faktorji izločijo. Vizualno to zgleda kot en čep, kot ena membrana. Ne? In ta membrana potem služi, ko zob odstranimo, seveda tudi samo odstranitev zoba mora potekati zelo predvsem potrpežljivo za strani terapevta, da ostane čim več zdravega okolnega tkiva, čim več zdrave kosti, zato da pač pripravimo tudi nadaljnje mesto, če bomo eventualno zob, ki je izgubljeno, domestili za zobnim vsadkom in potem v to rano ustavimo to PRF membrano, mi rečemo. Ne. In po izkušnjah, ne, smo zdaj pač odkar to je naša krvna plazma. To je vaš lastni organizem, uporabimo za boljše, hitrejše celjenje in pa tudi za bistveno manj zapletov po zlasti po kakšnih zelo kompliciranih odstranitvah zoba. Wow, sama osebno sem se ravno v času nosečnosti srečala s situacijo, da je bilo treba dati modrostni zob ven. In ker sem se pripravljala na porod doma, sem res želela, da je vse skupaj biološko in mi je bilo všeč. Na kakšen način ste pravzaprav pristopili in tudi kako učinkovito in hitro se vse to da rešiti. Ampak, če gremo zdaj naprej, vsadek, da ali ne, kako v ustni medicini, kako pri nekom, ki se gre torej biološko, napredno, sodobno zobozdravstvo, kako vi gledate na to? Se pravi, vsadek se začne planirati že, ko je zob še v ustih, ki sicer ga pač je treba odstraniti. Seveda, če nismo že brez zoba. Ne? Potem se tle, pač na ustni medicini
se ekstrakcija izvede, tako kot je Simon rekel, torej, da ohranjamo zdrava tkiva. Ne? Dva od desetih vsadkov bosta delala težave, to je statistika. Ne? To je pa previsoko. Če ne izvedemo postopkov že pripravljalnih, torej zoba izpulimo, pravilimo, da imamo dovolj velik volumen kosti, vsi se namreč želimo izogniti dograditvam kostnine, to so umetni materiali, mi pač uporabljamo, kako ne rečem, vegan, a ne pristop kirurgije, drugače zelo veliko uporabljajo živalski nadomestki, ampak tega ne sintetičnega, ne živalskega si ne želiš. A ne? To so dodatne operacije, da pridobivaš volumen in če pametno planiraš ekstrakcijo, tega ne ramaš. Potem je potrebno pogledati mehka tkiva. A imamo priraslo dlesen, se to so zdaj malo specifični pojmi, ampak vseeno. Potem pri nas tudi zdaj, ker izhajamo iz splošnega zobozdravstva v kirurgijo, naredimo tudi, imamo svoj pač zobotehnični laboratorij, kjer naredimo šablono. Ne? To je pripravo za pravilno pozicijo, pravilen kot vsadka, torej, da ne prihaja do, ko odpreš papal, zdaj, ne, pač vemo točno kam, glede na to, kakšen je plan ugriza na koncu, a ne, ker pa zdajle v zadnjem obdobju se lotevamo nevromišične ortodontije oziroma protetike, se pravi, da tudi pač se vemo, ne, usta so del telesa, se pravi, da karkoli v ustih naredimo, vplivamo na ravnotežje mišičja, kit in vse skupaj. Lahko povzročimo, ne vem, migrenske glavobole v končni fazi, tudi za nepravilno skrbo. In zdaj, a ne, že ko zob se odstranjuje, se že planira, kako bo to zgledalo potem čez pol leta. A ne, to je skrajno pomembno. A ne. In hkrati pa tudi je sodoben pristop ta, da ne usadimo kar tako, a ne? Ampak da je to premišljena oskrba in recimo pri 25 let starem človeku mogoče skušamo kakšno drugo rešitev najti. Ker bo živel še 60-70 let, a ne? In vsadki nimajo tako imenovane doživotne garancije, a ne? A ne? Ampak je to nadomestek zoba, a ne? In je treba pač v bistvu res dobro razmisliti. No. Se pravi, želimo si čim dlje imeti svoje zobe. Tako. In potem se pravzaprav ukrepi vse, kar se dogaja, tudi malo starosti prilagodite. Sigurno. Ne. Ker verjetno je najlažje narediti celo renovacijo enemu 70-letnemu, pa reči, do življenja bo vredno. Ja, ja. Ne? Ne, vse, tako, kot smo se že na začetku pogovarjali, vsak je zgodba zase, ne, in seveda veliko dejavnikov je, ki vpliva na kakšna bo rešitev, starost, potem so tukaj kakšne kronične sistemske bolezni, kakšne razvade, kajenje, ne, recimo to so stvari. Se pravi, to so stvari, ki zobozdravnika tudi zanimajo. Absolutno, ne, ker to so stvari, ki ki smo glih v debati o vsadkih, zvišujejo možnost zapletov in končnega neuspeha in to si ne želi ne pacient, niti mi kot zobozdravnike, ker potem so sam težave, no, tako da vsekakor, ja. Ravno pred oddajo sem odstranil en vsadek. Po 15 letih gospa je stara pa enih 55 let. Aha. Ja, ker je pač ni bila pozicija tako, kot treba, ne, in se je skozi nekaj čuti, a ne, pol se kakšni psihoterapevti predlagajo, pa tako naprej, ampak v resnici, a ne, pač res je treba 4-krat razmisliti, preden se lotimo implantacije. In nikoli torej ni doživljenjsko? Načeloma delamo za to, da je, seveda, ne, pač te zadeve, implantati so v redu, a ne, ampak statistika 80%, a ne, 20% bojo neke težave, bojo neke težave. Za medicino ni ravno najboljša. A ne. Sej, vsadek ne bo kar izpadl čez 3-4 leta, ne. Ampak zapleti, ki se ob tem zgodijo, so pa sistemskega vpliva. A ne. Hkrati, če je ob vsadku vnetje, a ne, je to kislo okolje in takrat, če je titan, vsadek so pokazali se študijami, so pač lepo rezine dlesni vzeli vnete, dali na mikroskop in je polno titanovega materiala v dlesni. In zdaj, kako to na telo vpliva, imamo pa spet test v tem istem laboratoriju, ampula krvi se pošle tja in se vidi, ali naše imunske celice reagirajo potem na to dogajanje. Super. Najlepša hvala, dr. Sebastian Perko, dr. Dentalne medicine in dr. Dentalne medicine Simon Bele. Hvala obema. Hvaležna sem, danes smo govorili o biološkem zobozdravstvu. Vse ste slišali, zobmi se vse začne, tako da ne odlašajte. Sam greš.
Sangre.